Pozdravljeni. Pozdravljeni. Jaz nisem Mika Gupan, ampak sem novinar. In jaz bi rad predstavil eno vprašanje. Jaka, pred tabo je odlična sezona v Krki. Da greš v tujino in kakšni so tvoji cilji? Moji cilji so sigurno, da še napredujem. Da v Nemčiji se pokažemo čim boljši luči. Da naredimo en lep rezultat in sigurno, da potem sem še grem, ko bi rekel, sem še gore. Zdaj pa mi poveče, kdo je najboljši igralec vseh časov? Michael Jordan. Kateri nogometni klub pa navijaš in zakaj? Za Barcelono. In zakaj? Pa ne vem, vedno so bili najboljši igralci, mislim, moji osebni nogometaši tam, tako da trenutno Messi in pač že dolgo časa ne vem za Barcelono. Če ne bi bil košarkar, kaj bi bil zdaj? Verjetno bi študiral. Ne vem, nimam nobenih drugih ciljev že od nekdaj. Mogoče druge sporte bi te ukvarjal? Mogoče nogomet. Nogomet. Yeah. Za Krko? Za Krko. Pred leti ti je Jurek Doj v Olimpiji namenil vlogo organizatorja, nemestne visokega branilca. Kako to pravi, da ti je njegov košarkarski ljubljenec? Ne vem, verjetno, ker so iste velikosti, igrava isti položaj, on je verjetno hotel, da tudi jaz igram organizatorja. Od nekdaj mi je bila zelo pomembna obramba in to je on, njemu bilo všeč in enostavno je potem to malo povezal. Ja, leta ti bi v Krki bil glavni vlogi v Pleju, ne? Ja, ja. In ti kar napredoval, tako da Jure tudi pričakuje, da bi ti Jure prišli dan tudi tako igral, ne? Ja. Da upam, da bo to. Upam. Dobar. Kateri klub in za katerega ti igral doma in v tujini bil najlepši spomini in zakaj? En poseben spomin je bil mogoče Partizan, ker enostavno se tam dogajajo stvari, sploh v zvezi z navijači, ki so res nepozabni. Tam v bistvu, da rečem, pol mesta živi za Partizan, ostali del mesta živi za Crveno zvezdo, ampak res tisti navijači, cele dvorane polne, 20 tisoč gledalcev vsako tekmo, tako da to je res neka stvar, ki ne bom pozabil. Dobro občutke, ne? Ja, super, super. Ti navijajo za tvoj klub. Ja, ja. Takrat je igral v Euroligi, ne? Ja, ja. Takrat je bilo ful polno. Ful polno, se pravi 20 tisoč gledalcev. Tega nikoli ne bo doživel, ne? Ne. To je nepoznam. Upamo, da bomo od Panija, ne? Ja. Kateri so bili najbolj lepi spomini, odkar si v reprezentanci, članov, anekdota? Pa zelo lepi spomini so bili na Poljskem. Na Poljskem. Ja, 2009, ker smo bili zelo, zelo blizu medalje. Zdaj, kakva anekdota, anekdot je polno, sem trenutno zdaj, mi res neč ne pade na pamet. Tako dogaja veliko, ne? Ja, dogaja se res vsak dan nekaj novega. Ja. Ampak res mislim, da tisto leto na Poljskem mislim, da ne bomo nikoli pozabili. Upamo, bomo to ponovili. Ja, absolutno. Ja. Katero mesto bo reprezentanca dvojila na svetovnem prvenstvu? Tretje. Tretje. Visoki cilji? Medalja. Kako je biti soigralec z Mihom Zupanom? Pestro, zanimivo. Včasih tiho, ampak ja, zelo fajn. Zelo fajn, zelo fajn oseba. A tam je to biti povedal. Kratko in jedrnato. Ali ti v tem času kakšne srečne v znakovnem jeziku naučil od Mika in katera je ta pokazal? Nisem jih dost. Enkrat je bil jezen na mene, pa mi je tole pokazal, tako da. Pa vse zadnjo. Kakšno anekdoto o Miki Zupan in kaj je bilo zabavnega? Enkrat so bila cimra na Slovanu. Sam nisem vedel, da v bistvu jaz lahko vse delam, ker on v bistvu ni slišal.
In ko je on šel spat, sem jaz hodil po prstih televizijo, da on potiho in so se po naslednjem dan vsi smejali, no. Ampak tudi to sem se naučil. Dobro. Gledate Tip TV, razda smo. Nasvirjene. Ka? Bra. Najkol. Gleda. Vaš. Dobro čelokar. Eden in edini. Danes ne bom nikak glupan, ampak bom novinar. Dobro. Dobro. Čelokar, povej, dekaj te kliče Čeloki. Zato, ker je izpeljanka iz mojega priimka, ki se pičem Slokar in okrajšava, zato je Sloki. Ok. Povej mi, kdo je najbolj igral te vseh časov in zakaj? Za mene je Michael Jordan, zato, ker sem rastu, ker sem bil mlad, sem rastu z njim, z njegovo košarko in se mi je vtisnil spomin, predvsem zaradi tega, ker je bil eden izmed prvih letalcev, ki so zabijali na zelo atraktivne načine in izreden šuter. Vsako tekmo gledal, ne? Zelo, zelo velik tekem, se je ob 4 zjutraj se izbudil, se je pogledal tekmo, če pa mami ni pustila, se je pa posnelo, ne? Bravo. Si pa nastavil na kaseto in se je posnel. V redu, kateri je nogometni klub, navijat in zakaj? Ne spremljam nogometa. Tako da ne bi rekel, da navijam za kater klub, ampak vedno je prijetna kdaj kakšna debata, ko se krega, kdo je boljši, Barcelona ali Real Madrid. Jaz pa rečem, da je verjetno Bayern Munich, glede na to, da vse zmaguje. Ampak drugače se ve, da kot tarkarski klub, kateri je bolj in da kaj? Ja, spet, ker sem bil mlad, sem bil vedno za Chicago Bullse. Imel sem kapco, imel sem dres, imel sem stvari od Michael Jordana. Zdaj, če bi rekel za evropsko košarko, mogoče kakšen Panathinaikos, CSKA, mogoče kakšni starejši italijanski klubi, ki so bili izredno močni, Virtus Bologna, ja, ki so bili res močni klubi, Benetton Treviso. Drugač pa NBA klubi, San Antonio Spurs so mi bili vedno všeč in seveda Lakersi so bili tudi na vrhu. Bi bi mi priložnost vidivati spoznal Jordana, si že ali se nisem? Ne, Jordana nisem spoznal, bil sem v njegovi bližini, ko mi je govoril in tako dalje, ampak nismo pa imela direktnega stika, da bi on direktno meni nekaj povedal. A ne? Se pa spomnim, ko smo bili v Sloveniji, ko so za Nike igrišče odprli, v Tivoliju, je pa prišel Scottie Pippen, no z njim smo se pa prav pogovarjali. Tako da, on je dober občutek, se definitivno. Dobra. Če ne bi bil kot sarkar, kaj bi bil zdaj? Verjetno bi se kaj s tehnologijo ukvarjal, zaradi tega, ker me že od malih nog to veseli. Tudi v šolo sem nekaj časa hodil, potem sem se mogel odpovedati, glede na to, da sem močil tujino. Ampak sigurno bi študij dokončal, v šolo bi vestno hodil, zaradi tega, ker te tudi ljudje drugače gledajo, drugače te spoštujejo, če pokažeš neko inicijativo, da hočeš narediti določene stvari. Nisem vedel. Jaz tudi ne. Dobre reprezentant. To domnevam, ker ne vem. Jaz sem košarkaš, jaz sem neumen. Dobre reprezentant, od to igralce potrebuje največjo računalniško pomoč od tebe, saj si študiral računalniško. Joh. Pa če ne bomo zdaj, vaš prijatelj Miha Zupan, on mi neprestano nekaj najeda, mu z veseljem pomagam. Drugač pa bi rekel, to vprašanje bi mogoče malo obrnil, ampak bi rekel, zaenkrat me samo, ne, vsi so me vprašali za pomoč. Vsi so me vprašali. Eno vprašanje. Kateri klub, za katerega si igral doma in v tujini, bili najlepši spomini? Zelo lepe spomine imam iz Treviza. To je bil moj prvi klub, ko sem šel v tujino. Bil je tudi blizu doma, zelo dober klub, izredno lepo urejen, zelo lepo so za nas poskrbeli. Potem Manresa v Španiji se mi je pozitivno vtisnil v spomin, ker je bila tudi moja prva izkušnja v Španiji, blizu Barcelone je bilo,
izredno pozitivni ljudje so bili v klubu in je bila ena lepa, zelo, zelo, zelo lepa izkušnja. Zdaj, čist pred kratkim sem bil pa v Albi Berlin za kratek čas in moram res pohvaliti izredno profesionalnost tega kluba. Vi pa tudi eno leto v NBA, ne? Ja, NBA je pa tako. Vse stvari, ki se dogajajo tam, so fenomenalne. Izredno lepo organizirano. Ampak, če ne igraš, je vedno nek grenek priokus. In zaradi tega nič ne moram reči, da je kaj narobe. Toronto je neverjetno mesto. To je kot New York brez nevarnih stvari in takih in drugačnih. Je res, imaš Slovence, Srbe, vse. Ampak, če ne igraš, če si tam tako poredko, kdaj stopaš na igrišče, nisi tam toliko za te stvari, ampak si bolj za to, da bi basket igral. Da, eno tekmo ti pa nabil. Ja, eno tekmo sem pa odigral, ne. Sem rekel, na stare čase sem mal na Miha ta zupe naspomnil, pa bomo odigrali. Kateri ti bili najbolj lepi pomeni, odkar ti v Partizanu, Slani, anekdoto? Teh spominov je pa izredno velik. Zato, ker me najbolj. Slovenci me gledajo že 12 let v reprezentanci. Sem že toliko let, da vsako leto je neka, ne moram reči ena, zato, ker se generacije spreminjajo. Naprimer, ko sem bil še mlad, pa so bili Marko Milič, to je po dve uri govoril, umiral si od smeha, to si se valil po tleh, zgodbice. In potem se spreminjajo generacije, zdaj se z Dragiči, tudi Miha Zupan, kdaj se kaj poheca, ampak jaz se ne smejim zaradi tega, ker sem ljubosumen, ker ima vedno boljše fore, kot jaz. In se ne smejim, ampak je zelo smešen. Katero mesto bo reprezentanta osvojila na svetovnem prvenstvu v Španiji? Jaz upam čim više. Na zadnje smo bili osmi. Jaz bi se res rad približil tam prvih šest. Res bi mi bila. To mi je bil res zelo dober občutek, če bi se tako zgodil. Zdovno, ne? Ja, seveda. Ker ne glede na to, če ti pogledaš, če si med 5, 8 na svetu, v bilo čemu, je velika stvar, ne? Kako je biti Zimmer z Miha Zupanom? A preden gre po tuš ali potem, ko pride iz tuša? Oboje. Oboje. Preden gre po tuš, bi ga takoj zamenjal. Ko pride iz tuša, bi se sam stisnul k njemu. Ne, fenomenalno. Jaz sem meni všeč, zaradi tega, ker lahko se sam s sabo pogovarjam, ker me ne sliši. Ampak jaz sumam, da me sliš. Kdaj pa kdaj kaj pomižikne, ker me pogleda. Tako da nisem siguren. Ne, sem pa... Jaz Zupana se poznava že leta in leta in leta in ne bi ga zamenil za Cimra. Nisem vedel. Ali ti v tem času kakšne kretne v znakovnem jeziku naučil od Miha in po katera je ta pokag? Sem se naučil ene par, za katere, logično, raj ne pokažem, glede na to, da mogoče kakšen starš ne bi bil vesel, ki bi kaj rekel za njegovo hčerko. Ampak ja, znam, ne vem, kako si, hvala enako, potem pa so še dodatne, manjše kretne, meh je že naučil ene par, ampak časi, ko pozabim, ga poprašam kako, drugače pa na igrišču mu pa ita pokažem, Pavel, podej žogo, podej, glej me. To pa vedno, to pa razume. Kakšna anekdota o Miki Zupan in kaj je bilo zabavnega? Z Miha to me je vedno zabavno. Težko bi rekel eno anekdoto, ker jih je nešteto. Sigurno mi je smešno takrat, ko mu aparat slušni piska. Ko smo na treningu, pa se je enkrat jezil, ker smo bili še na Slovanu, se je jezil Ivo Sunara. Tišina, primte žoge, pa je nekdo vrgel žogo na koš,
pa se je žoga od koša odbila, pa smo bili vsi tiho, pa je žoga se na glavo od Mihata odbila, pa je naredil tako, pum, piip. In smo se vsi začeli smejati, zrtek je bila čista tišina in sam tako se je slišali, tup, piip. In smo se začeli valati po tlej. Ampak to je samo ena stvar, z njim nikoli dolg čas. Pred kratkim te je nekaj dogajalo, nekaj na Kitajskem. Pred kratkim se je veliko, veliko stvari dogajalo na Kitajskem. Zdaj ne vem, a bomo to tako rekli kot v Las Vegasu, kar se zgodi v Las Vegasu, se pustimo tam. Tako da verjetno, kar se zgodi na Kitajskem, pustimo na Kitajskem. Gledate Tip TV? TV. Rad pa si. Dobar si, dobar. Hvala, tako. Ja, ja, ja. Hvala, Miha, Merčino. Super, super. Pretekla sezona v NBA ste bili v življenjski formi. Kaj vas je gnalo? Pa mislim, da dokazovanje po boljših igrah. Imel sem zelo dobro evropsko prvenstvo. Nov trener je prišel, tako da sem se mogel spet dokazati novemu trenerju. Gnalo je pa to tako, kot vsako leto. Probam napredovati v moji igri, probam biti čim boljši igralec, kar sem lahko. In seveda tudi žena doma in potem rojstvo tam malega. A ste bili razočarani na tisti tekmi zvezd 16. februarja, ko bi namesto Kobe Bryant prišli vi, pa so odbrali Anthonyja Davisa? Ja, bilo je razočaranje, ampak pač, tako je v košarki. Vsi so mi rekli, da sem si zaslužil to mesto, da bi bil na tekmi zvezd, ampak na konc koncev se ni to zgodil. Mislim pa, da je tudi to nekaj dobrega, da bom zelo motiviran naslednjo sezono, da probam spet prideti na tisto tekmo. Pred sestankom s selektorjem Jurjetom Dovcem je v javnost prišla informacija, da po naborni sezoni NBA naj ne bi igrali za reprezentanco. Potem, ko ste imeli tisti sestanek, pa je bila odločitev za suk v drugo smer, da pa boste. Kaj je, o čem vas je prepričalo to, da boste igrali za slovensko reprezentanco? Pa ja, jaz sem bil že skoraj 90% odločen, da ne bom igral, ker sem imel zelo velik težav z gležnom. Sezona je bila zelo naporna, tako da sem se zelo slabo počutil po sezoni, ampak sem bil 3 mesece frej. Potem bi mogel iti trenirati v Ameriko avgusta, tako da ne bi videl žene pa tam avga. Mislim, da je to tudi malo naglo na tisto stran, da sem se odločil, da bom igral za reprezentanco in da sem lahko malo več doma in da vidim saj malo ženo pa otroha. Super. Vemo, da boste na svetovno prvenstvo v Španiji dali vse od sebe. Povejte, kakšna je realnost možnost ima Slovenija? Pa mislim, da imamo lepe možnosti. Zdaj, z prve ekipe, mislim, grupe bomo prišli, druga bo malo bolj zahtevna, ampak verjamo, da bomo tudi to preskočili, potem pa je vse odvisno od dnevne forme. Tako da bomo, ja, četrtfinale, polfinale. Je kar lep domet, ampak se bo treba kar zelo veliko potruditi. Naša televizija Tip TV, poleg ostalih vrhunskih športnikov kot vas, še posebej spremljamo tekom leta tudi našega najboljšega gluhega košarkarja Miha Zupana. Koliko vam pomeni, da je Miha Zupan v tej reprezentanci? Zelo velik. Jaz pa Miha se že poznava že od majhnega, tako da skupaj sva igrala že na Slovanu, ko sem prišel, sem bil 16 let star. Tako da potem sva tudi skupaj zagrala za Union Olimpijo in bila tudi na nekaterih pripravah za reprezentanco, tako da Zupana sva zelo blizu, tudi njegovi starši pa moji starši so zelo povezani, se družijo, tako da sem zelo vesel za Miha, da je naredil ta preskok in da je naredil odlično kariero v tujini. Zdaj mu gre zelo lepo v Turčiji, tako da sem zelo vesel in
mislim, da si zaslužil mesto v reprezentanci. Mogoče kakšno zanimivo anekdoto o Miha Zupanu? V Mihatu, ja, je bila. To je bilo še izpred 8-7 let, ko sva igrala skupaj na Slovanu. V ekipi smo imeli Sašo Dončiča in jaz kot organizator igre sem klical akcijo 3. Miha je bil z mano v ekipi, Sašo Dončič ga je pa pokrival in Miha ni videl, kaj sem klical in je šel vprašati Sašo Dončiča, kjero akcijo in Saša mu je za naš rekel, igrate 5. In pač vsi 4 igralci smo igrali akcijo 3, Miha je pa 5 igral, pa je šel kar po svoje nekaj. Tako da sta je bila ena izmed teh smešnih zgodbic. No. Kako ste prej omenili, jaz sem opazil, da z Mihatom imate res en tak poseben prijateljski, bratski odnos. Kaj vam pomeni ta prijateljstvo, bratstvo? Ja, zelo veliko. Mislim, da, kako sem rekel, z Mihatom smo že sodelovali v 2 ekipah, smo skupaj preživeli dosti časa, tako da tudi blizu sem z Mihatom, razumem ga, kajte jaz imam tudi bratranca, ki je gluh. Tako da sem že nekako, sem bil že otrok, sem bil v tem svetu, sem se pa že sporazumeval malo z rokami, tako da mi je zelo pri srcu to in takoj, ko sem spoznal Mihata, sem videl, da je zelo v redu človek, zelo odprt in sem se takoj z njim poštekal, ko bi temu rekel in še danes pa zelo velika prijatelj. Slovenija se uvrsti v finale svetovnega prvenstva. Goran Dragić v Indiana, Zoran Dragić v Phoenix Suns. Kakšne so to možnosti? Ta prva možnost bi mi najbolj ugajala. Druga ne, druga bi jaz ostal v Phoenixu. Tretja pa, da se zgodi, da Zoki pride v Phoenix. Tako da, to bi bilo zelo lepo. Ko govorimo o Mihi, lahko govorimo samo o superlativah, zato ker gre za enega meni osebno najljubšega soigralca, ki sem imel pač čas z njim igrati iz preprostega razloga, zato ker Miha nikoli ni dal vedeti, ne čutiti, da je v kakršnikoli, bom rekel, manjšini ali pa da ima kakršnikoli problem. Ravno nasprotno, on se je dosti šalil na svoj račun in zaradi tega smo ga vsi imeli radi oziroma ga imamo še dan danes in vse, kar Miha danes dosega, kakšno kariero je naredil, je res pohvale vredno in vesel sem, da sem res lahko bil njegov soigralec in pa prijatelj. A mogoče kakšno zgodbo o samem tekmi, o samem treningu o Miha Zupanu, ne vem? Pa ja, mislim, da ne vem, lahko... A mogoče kakšno kretno poznate? Kakšen štost pokazal? Jo, ne vem, ne vem, če lahko to na televiziji pokažem, kar me je Miha naučil, ne? Ampak zopet to govori o njegovem karakteru, o njegovi dobrosrčnosti, dobri volji, vedno je pripravljen z šalo ali pa z nasmehom pomagati in ponavljam, zelo, zelo fajn smo se imeli z Mihajem reprezentanci. Hvala. Hvala vam.